odločijo, kako bodo streljali, in tisto najbolj pomembno je, da se potem na strelišču ne prepustijo hitenju ali v bistvu paniki, kajti ko tekmovalec pade iz svojega ritma, iz tiste samokontrole, je na strelišču zelo težko potem zadeti. Zmagovalka med dekleti Helena Jonsson je danes zadela 19 od 20 strelov, potem Slepcova zadetek manj, tako kot tudi Zajceva na drugem in tretjem mestu. Skratka, na ženski tekmi ni bilo tekmovalke, ki bi zadela prav vseh 20 strelov. Odličen rezultat je bil praktično že 19 ali celo 18 zadetkov. Bomo videli, kako dobri strelci bodo zdaj fantje. Takole po statistiki, vsaj iz preteklih let, so veliko bolj nervozni moški, torej tekmovalci, biatlonci, in delajo več napak. Razumljivo pa, da so tudi izkušnje zelo, zelo pomembne in zanimivo, recimo na ženski tekmi samo 3 tekmovalke mlajše od 30 let, medtem ko imamo vsaj med prvo deseterico pri moških zdaj nekako